Druga kazenska ovadba se pa nanaša na nezakonito tajno snemanje in prisluškovanje zoper kriminalista G.A., K.Z. in F.M., saj so v letu 2008 bil uradni zaznamek kriminalista zapisali citat mojega pogovora z dotično osebo. Ta citat je tudi pri odredbi za hišno preiskavo uporabil tudi preiskovalni sodnik in se sklicuje na ta uradni zaznamek. V uradnem zaznamku piše točno moj pogovor, telefonski pogovor z dotično osebo. Jaz ne zanikam tega pogovora in potrjujem, da je res to, kar so citirali. Samo ta pogovor je bil izvzet iz konteksta celotnega pogovora. Sprašujem pa se, kako je mogoče, da kriminalist brez odredbe pristojnega organa zapiše moj prisluh ali pa z dotično osebo na drugi strani telefona. Z odvetnikom nisva dobila pogledal dokumente tudi pri opravljenem razgovoru, zaslišanju dotičnega kriminalista z mano, je kriminalist potrdil, da v letu 2008 ni bilo dobenih uradnih prisluhov. Leto 2009 so izkoristili priložnost šestih mesecev, da so mene, tudi mojo tajnico na interno številko, v enem delu tudi vodjo kabineta, ker so šele po enem času gotovili, da prisluškujejo vodjo kabineta in češ, da jaz več ne uporabljam tistega telefona. Po mojem mnenju, kar po Maribora poslušali.